Meni je kruto, polno presjeneće. Svak ima svoje preteklost i svak se mora suočiti sa danjestom. Lega tega, ker za hojance. Ker luk ne musite dati leza. Dobar dan, jaz sem Adim, došel sem z Bosne, star sem 16 let. Tišina! Do Adima boste morali biti malo bolj prijazni, ja? Jaz upam, da se boš hitro navadil na novo okolje in da se boste bolje razumeli. Kje smo ostali? Odprite učbenike. Naslov. Bože. Kdo si ti misliš, da si, da sem še pogovarjal z mojo punco? Lona, ne sekiri se zaradi njega. Zaslužiš nekaj božjega. Le, vse bo še v redu. Ne vem, Adim. Lepo ga. Ja, promaš. Ni vredi tega. Nadrejeni sporočajo podrejenim neke novice, koordinira, izdeluje glasila, letna poročila. Se pravi, čujem, ker zamujemo. Kje sta pa bila? No, kje sta bila? Polon je bilo slabo, pa sam bil poleg nje. No, dej, no, poleg nje je ziher tjelo slabo, ja. Imo, jih toliko si kril kot jaz. Dobro je, usedite se na svoji mesti, da lahko nadaljujemo s plukom, prosim. Pomembno še pri tem, da se pogovorimo o eksterni javnosti, je tudi to, da vi veste, da obstaja več javnosti. Pravi, da če govorimo na ravni nekega podjetja, je njegova eksterna javnost najprej okolica, v kateri je podjetja.
bi mi povedla, kaj je narobe. Ne seča sem. A ga misliš obdržati? Še samo ne vem, kaj naj naredim. Lej, kakorkoli se boš odločila, imaš men. Rad te imam. Oni se je zna mene. Ne, nisem. Vsak ima svojo zgodbo. Takšna je pač moja. Ljudje smo si različni, zato sprejemaj drugačnost.